Srečno prispeli na Kanin, zdaj pa smučat! To podrotorja, da se ne ustavo, ega. Ne bomo obglavljena, ne? Ti je peti, kurk. Kam piči pa dol? Dol pa gor. Dol pa gor, temle je pa more, gre pa pol malo zaplavat v Portorož. Zdaj so presmučala prvo in se da je napizdil, da ne bi smela iti po progi, ki je šparala za jutro, ki je official ski opening. Da je lepo. Da je lepo, tako da zdaj le bo mogla... To vsakič. Ja, zdaj le bo mogla vse splužat, bo mogla z ratrakom iti. Pa lopato. Lopato bon. Drugač pa Kanin je na 2293 metrih in je res, res lep vrh za smučat. 2300, no. 2293 je pisano. 2300 se zaokrož. Kaj zaokrož? Ti, če imaš 15 cm galulja, rečeš, že imaš 20 cm, ali pa? Ja, ok. Prodan, gospod predsednik. Nisem predsednik, bil sem predsednik. Aj, bil ste predsednik? Gorski vodnik z mednarodno licenco, IFMGA. Bil sem pa 4 leta predsednik Združenja gorskih vodnikov Slovenije. Pretežno se preživljam pa z gorskim vodništvom in z, bil sem vodnik canyoninga in inštruktor alpinizma od leta 90. Se pravi 30 let, 31 let. Kaj pa kje v Kaninu pravite? Kanin je v bistvu raj za smučanje, če vse dela in da ni vetra. Pač lepo je. Itak je razgled je najlepši, pa severna stran zanimiva zaradi pršiča, južna stran pa zaradi sonca in pogleda na morje. Hodo. Hvala lepa. Tako vas napišemo. Nač, to je to za danes. Nisem se skoraj nič nasmučala. Ampak lej. Za naslednjič. Kajmo, kam? Na Kanin. Kanin. Pa ti s kopalnim plaščom. Ja, kaj, ti ga ne nosaš vsak dan random tako sabo. Jaz ga, ker nikoli ne veš, kdaj boš naletel na neki tazga, kakor bo mi da zdaj naletela, ker so najdela en skriti kotiček v Sloveniji, kjer je zima trenutno, ali mi da se greva kopat. You wanna see? Come. Pokaži, kako hodja. Info
že na Dolinskem, zdravje! Odkrila smo en cool cute place, in sicer naravne toplice Klevovš. To je termalni izvir in je voda tako od 21 do 25 stopinj, lahko bi bila še malo toplejša, ampak glej, kje drugje se pa lahko pozimi od zuni kopaš. Nazadnje smo bila tukaj med vikendom in je bila ful gužva v tem malem bazenčku, zdaj sva pa med tednom in sva sama, tako da če imate možnost, pridite med tednom, pa se lahko malo pocrkljate v tej topli vodi. V teli mineralni vodi počivati, tukaj sred zime. Niki ne sedem, ampak jaz se tak vsak dan tuširam z ledeno vodo in mi je tole res užitek. Sploh pa, ker ni nobenega, pa v mati naravi se kopaš, tako da kaj češ lepšega. Zdaj sem dobil eno ful glupo idejo. Tamle je še nekaj zvir ali nekaj. Ja, od zuni so 3 stopinje, sam da veste. Nuggets na obzorju. Kaj je? Jebote. Je mrzla. Le riba, le riba. Tukaj je riba, tukaj, lej me. Tole je bilo fenomenalno osvežujoče. Zdaj pa pičeva naprej, ker greva pa, kako naj temu rečem, letela bova, pa spala vmes. Something like that. Kaj je lenuh? Kar kle ostano? Grem jaz sam na kves poskusil. Ležalnike, bazenje, ki si tudi zdaj malo preveč možno, pa jih tako sem se že kupala, tako da gremo pogledat. Tole letalo se imenuje Anuška in ni kar eno letalo. V njem so ob osamosvojitvi Slovenije namreč vozili slovensko zastavo. No, da prigemo luči, ko letalo. Rajn, vece, Luškan. Tukaj bova spančkala, tukaj bova lahko se katan igrala, le idealna miza za katan. Jo, Madonna! Kolik fresh, babe. Kaj na letalu, res ti dejansko letalo? Ja, ja, rekla bova TV, wow. Kaj če bi kar imela letalo? Ej, prvič so v private jetu, to je bil naslov vloga. Prvič v private jetu, spala smo v private jetu. Modelka se je drugič udarila v glavo. Ej, ful sem se. Au. Drugač sem se ful. Nisa. Lupčko. Tukaj. Au, ja. Boljče? Ja. Po navadi pomaga to, ne, pri nama. Ja. Še masaža. Zdaj pa, kakšna masaža. Zdaj pa kam miši gremo? Uuu, jes. Kam pa? Dvor Gregorčič. Tale hodeče. Dvor Gregorčič. Daš neštengice lepe, le. Imam
za vas ramstek, medium minus, z sotirano zelenjavo, pinjolami in domačo hišno omako. Odlično, hvala lepo, kaj pa draga dobila moja. No, za vas, gospodična, imamo pa danes tudi sotirano zelenjavo, tuno, katero smo pekli medium minus tudi, z pinjolami in petršiljevim oljem. Hvala. Hvala lepa. Hvala. Hvala. Zelo lahko premislim. Kaj, glede česa? Glede fanta. Zakaj? Ko bi raj dobro jedla. Prav. Andraž! Mi dva so se zdaj tako najedla. Ne, sej, ne, ne tako da sem se. Iskreno, tole danes je bila najboljša večerja v mojemu življenju. Pa ne, da kaj napihujem, ampak če pa ne greste sem probat, pa boste res nekaj zamudili. Nima niti nobenega priznanja še ne nad, zato ker so šele 3 mesece odprti. Tudi šef je prej se prišel predstaviti in je nerealno uredil oseba in pač prav vidiš, da je umetnik in ustvarja s hrano in to dela s srcem, ker dejansko pusti na krožniku del sebe in to se je tudi okušal danes. Ne, da je bil dejansko del njega na krožniku, ampak del njegove duše. Mi dva spiva v Erglemu, to je v bistvu vse v sklopu dvorca Gregorčič. Sva povedala, da je to v bistvu ena prav posebna hiša, kjer so živeli družina Karlovšek. Gospod je bil v bistvu delil ornamente, ki lahko vidimo tudi po celom hotelu skozi tene slike oziroma ornamenti. Potem pa po vojni so jim to odvzeli, pa je to začelo bolj razpadati in zdaj šele 3 mesece nazaj so v bistvu to kupili in so preuredili v ta dvorec hotel, pa letala so naštimali, tako da ful zanimiv. Zdaj sem naredil tukaj na avionu meditacijo svojo in se počutam nerealno dober. Toliko sem srečen, da lahko počnem to, kar počnem in da sem z Niko na koncu Slovenije, kjer še nikoli prej nisem bil. Hvala pa za vse, kaj naj spremljate. Ful bi pa rad povedal, da nama ful pomen, če lahko se subscribe-ate ali followate, lajkate, komentirate, pošljate še kakšnemu prijatelju, če mislite, da vam bo všeč. In to bi nama ful cenil in ful nama prav pride tudi po algoritmu in na ta način si lahko pridobiva še več ljudi, ki bi lahko šerili pozitivo z njimi, da se bojo še drugi imeli lepši, kot se imamo mi dva in upam, da tudi tisti, ki gledate to, ker razbira to sem sporočil, da delite to, kar radi delate. Uživite, ker nikoli ne veš, kaj bo jutri.